blogu? V katerem blogu smo? V tem, ko gremo v izviru Bohinjske Bistrice. Ok, prekin. Dobrodošli v našem petem vlogu. V prvem smo bili pri Slapu Peričnik, v drugem smo zjutraj telovadili ob jezeru, v tretjem smo bili na Prevali, v četrtem smo bili pri Vrtuških slapovih in danes za peti vlog gremo spet do enega slapa. Do kjerega slapa gremo? Če smo v Bohinju. V bistvu smo v Bohinjski Bistrici. Malo naprej. Grem. Izvir Bohinjske Bistrice. Tako, pejmo. Bohinjske Bistrice, potem smo šli še naprej, lahko bi šli v Bohinjski Bistrici v resnici levo, mi smo šli še naprej. Ko smo prišli do odcepa za vas Žlan, smo zavili in v bistvu samo sledili cesti, do konca vasi, na desni strani je makadamski parking in tam je tudi oznaka za pot na Črnoprst, tako da v bistvu samo sledimo oznaki in se ves čas držimo levo. Ko moramo bolj v levo stran pride, da pridemo do tega lepega slapa. Kaj si rekla, kam gremo? Dalele, izvir Bistrice. Aha. Mi smo predstavili novega člana. Kaj praviš? Pravim, da nismo predstavili še novega člana. Do pa je to. Na prejšnjih potepih je bil tale član v trebuščku, zdaj ga imamo pa prvi zraven. In to je Max Fantastic. Tega. Ker smo sred poletja in smo iskali nekaj, kjer je dosti hladno, malo za osvežitev, malo za puška, malo za dojenčko ni prevroče. Druga zelo pomembna stvar se nam je pa zdela, da tudi ni veliko ljudi. Tako da je zelo fino, če se namarate gužvati v Bohinju, da pobegnete sam, pa kaj se sigurno ne bodo gužvati. Zdaj, za samo pot smo porabili cirka 45 minut. Pa približno toliko še rabimo zdaj do avta nazaj, kar se nam zdi v bistvu tudi za nosilko, če si pa. Hej! Hej! Dobro jutro! A ja, lačen je! Kaj je? Lačen je!